Živijo in lepo pozdravljeni v današnjem zdravem zajtrku. Pust je za nami, jaz upam, da ste se dobro najedli krofov in ostalih pustnih dobrot. Jutri nas pa čaka prvi postni petek. To pomeni, da se bomo poskušali vzdržati mesa in kadar je takšna situacija na vrsti, jaz najrajš posežem po zelenjavnih polpetih. Danes bomo pripravili nekaj z veggie nuggetsov, ki imajo okus cvetače in karija. Tele veggie nuggetse imam zelo rad, zato ker jih preprosto, največkrat si jih pripravim za večerjo, preprosto damo jih pa takole v pečico, evo ene 4, potrebujemo recimo za 2 osebi. Damo jih v pečico na 200 stopinj 15 minut. Čao, ni treba nič več razmišljati. Zelo okusna zadeva. Zdaj se moramo pa še vprašati, kaj bomo mi za zajtrk ponudili poleg nuggetsov. Delali bomo indijski ploski, nekvašen kruh, ki se mu reče roti. Konkretno, današnjemu se bo reklo maki ki roti. Maki ki roti je pripravljen samo iz 2 sestavin. Tukajle imam 250 gramov koruzne moke, takole preprosto stresemo, in pa voda. Voda malce variira, odvisno od moke, nekje 190 ml jo boste pa potrebovali, približno. Predlagam, da jo dodate malce manj in jo potem dodajate po potrebi. In pa samo še malce soli. Takole in vse, kar je potrebno za naše roti, imamo tukaj pripravljeno. Tale roti sicer pripravljamo iz različnih mok. Imamo nešteto različnih rotijev iz pšenične moke, lahko delamo mešanico pšenične, lahko je polnozrnata moka, lahko je koruzna moka, tako kot mi danes delamo. Jaz sem koruzno izbral zato, ker je pač brez glutena in na splošno mi je zelo všeč. Roti pa mogoče na prvi pogled malce spominja na tortilje in če jim rečemo, da je zelo podoben tortiljam, se ne bi čisto nič zmotili, ker je res praktično to neke vrste indijska različica tortilje. Takole, ko boste mešali maso, boste na eni točki mogli iti noter z rokami. Malce taka suha, peskasta je, gnetemo jo približno 5 minut, potem jo pa pustimo odstati približno 15 minut, kot vsako drugo testo. Zdaj pa, da ne bomo mi tole gledali pa gnetali, takale tekstura je, sem jaz to že pripravil seveda vnaprej, tako da je že odstalo, samo malce si tle roke obrišemo, tako da je že odstala masa za tale naš roti. Poglejte, kakšna lepa tekstura je tole, čisto gladka masa. Ko delamo s temi, ko oblikujemo te palačinke oziroma rotije, je fino, če imamo malce vlažne roke, ker koruzna moka se hitro prime gor. Zdaj, iz tele mase boste dobili 4 do 6 teh rotijev. Predlagam, da jo vzamete takole eno kroglico, si naredite nekaj, ki gre v dlan, jo pripravite, lepo takole sploščite in potem samo takole ploskamo. Ploskamo, a ste že kdaj kuhali tako, da ploskate? Evo ga. Ne delati prevelikih, ne delati pretankih, ker se ta pač zaradi koruzne moke lahko hitro prelomijo, nekje za dobro velikost dlani. Če se vam takole začne malce cufati, ob robovih jih preprosto stisnete. Tukajle imam že nekaj malega masla v ponvi in tale roti se preprosto pripravi v ponvi. 1, 2, 3. Super ideja, tudi sicer, kadar mogoče nimate pri roki kruha ali pa vam ga zmanjka ali pa imate mogoče samo koruzno moko na voljo, vodo, sol in to je to. Poglejte, roti preprosto prestavimo notri. Tale roti se bo sedaj pražil nekje 3 minute na vsaki strani. Če slučajno v 3 minutah še ne bo, ga lahko večkrat obrnemo, ni nobenega problema. Ko se vidimo po premoru, bomo pa sestavili naš zdrav zajtrk do konca. Dobrodošli nazaj v naši kuhinji, kjer pripravljamo zdrav zajtrk. Danes potujemo malce v Indijo. Pripravili smo maki ki roti, indijski ploski kruh, pripravljen iz koruzne moke in iz vode. 2 sestavini potrebujete za maki ki roti. Naši veggie nuggetsi so vmes tudi že bili pečeni, tako da najbolje, da kar sestavimo tale krožnik. Jaz sem dodal tule 4 maki ki rotije, na en krožnik tle dodamo malce sveže špinače ali pa rukola, se tudi fino poda zraven, ker je tako lepo pikantna. Postavimo naše nuggetse, kar takole malih namečamo. Tole recimo, da je za 2 osebi popolna količina.
In pa poleg tega sem pripravil še hitro raita omako. Raita je v bistvu tudi taka indijska omaka na osnovi jogurta. Jaz sem tukaj le uporabil jogurt, kremni sir, potem sem dodal noter sol, malce česna, baziliko in pa čili. Fina zadeva, ki bo pomagala, da bo tale naša raita, veggie nuggetsi in pa seveda roti šli bolj lepo po grlu. In pa za barvo, zadnje čase se ne morem naveličati, malce semen granatnega jabolka. Tako da se počutite, kot da ste na dopustu v Indiji. Veggie nuggetsi, maki ki roti in jogurtova raita. Želim vam dober tek in lep dan še naprej.